Kas je tukaj v Kamniku štart maratona Alpe? Dirka dolga 130 km. So trije prelazi. 2000 višinskih metrov. Eden najtežjih maratonov v Sloveniji. Zaradi tega, da jih malo ohladimo, kot jaz. Možda, ne? Oh, težko, težko. Navijamo za Gregija! Gregor! Zelo sem si želel, zdaj pa leto se je vse poklopilo, tako da, ne vem, zelo sem vesel. Najtežje je bilo na Črnigovskej na konc, pa si že malo utrujen. Vse drug sem pa bolj, kakor je jezer, pa pavlicem, pa svoj tempo šla, tako da ni bilo nekaj ful panik. Sem zadovoljen, vesel. Šemo, še ne? Ogromno navijačev, ja, na Pavliču, na Jezerskem, na Črnivcu. Tako da je kar, da prav vzdušje.